Letos minijo 40 let od naše prve odprave po gore Hindukuš. Alpinisti pod vodstvom legendarnega Aleša Kunavarja so bili plezalsko zelo uspešni. Poleg tega pa je Aleš imel s seboj tudi filmsko kamero in posnel veliko filmskega materiala, ki ima danes neprecenljivo vrednost. Pripadate generaciji alpinistov, ki je v 60-ih in 70-ih letih prejšnjega stoletja v bistvu nam Slovencem odprla nekako pot v visoke gore. Kako se spominjate teh časov? Ja, moram reči, da tisti časi so bili zelo romantični, čist drugače, kot zdaj, ko prevladuje tehnika, avioni, motorji, vse tele digitalne, ne vem kakšne stvari. Ne. Takrat pa niti filmov nismo imeli za fotografirati in smo jih hodili ven v Trst kupovati ali pa kele v Celovc, no, ampak tudi ven je bilo težko prideti, ker si mogel imeti vizo. Ne. Najprej jugoslovansko, da so te spustili, da si smel iz Jugoslavije ven, potem pa še avstrijsko ali pa italijansko, ali pa recimo, ko smo šli plezati v Švico, v Francijo, si mogel tudi tiste vize nabrati. In te ambasade ali konzulati so bili pa v Zagrebu in v Beogradu, v Ljubljanih ni bilo. Mislim, romantika je takrat bila tist, na kar se pravzaprav iz takem zelo dobro spominam. Ne. Kako so pravzaprav potekale priprave in pa potem sama pot tja? Na začetku smo imeli pravzaprav veliko srečo, ker Čehi, ki so imeli takrat bogate izkušnje že v Hindukušu, tudi v potovanju s kamionom, tudi oni so potovali z vozili, so nam predali svoje izkušnje. Vodja tistih odprav Šedivi je prišel v Ljubljano, se je seznanil s temi zadevami, kako gre, in smo nekako prevzeli mal nekoliko češki koncept. Nam je bilo že takrat močno jasno, da nismo ne Avstrijci, ne Čehi, ne Italijani, Francozi, ki so bili pri nas zelo popularni, ampak moramo najdeti nekak svoj koncept. Zmenili smo se, da bomo imeli tako domačo hrano in smo potem začeli s temi pripravami. V IMV-ju smo dobili kombije in slovenska industrija prehrambenih in oblačilnih proizvodov nam je stopila na stran, so nam pomagali pri pripravah in potem, ko smo zbrali vse tiste zadeve, smo se enostavno vkrcali v dva kombija in počas vozili proti vzhodu, preko Bolgarije, Turčije, Irana in končno v Afganistan. Tam se spomnim prvega večera, ko smo se pripeljali v sedaj tako znani Harat, so bili v mesečini obsijani tisti stari minareti in smo se peljali čez bazar, osvetljen, napol osvetljen in smo rekli, kakšno deželo smo prišli, smo imeli polne hlače. Kaj vam je pa na te odpravi povzročalo največje težave? No, težav je bilo veliko, ne. Daj, kjer so bile največje, bi težko povedal. Ena težava je najem tistih nosačev, ne, ker nosači hočejo zmeri več denarja, mi hočemo pa zmeri čim manj plačati. Ne. No, pol pride vedno do kakšnega tazga kompromisa, da so nosači zadovoljen in tudi mi, ker ekspedicija odprava pol normalno deluje. Pol težava je tudi to, ker smo prišli v popolnoma neznan kraj, kjer niti ni bilo prej pred nami dosti ekspedicij. Bili so mislim Čehi, nekaj Poljaki. Poleg tega smo se pa prvič pojavili pod takimi visokimi vrhovi in nismo niti vedeli, kako bi to naskakovali. Vedeli smo, da je treba se aklimatizirati, je do tabora ena, pa se vrniti, pa do tabora dve, pa se vrniti. No, to smo dokaj dobro počeli, ampak moram reči, strah nas je pa takrat mečkem bilo. Ne. Čeprav se mi zdi, da strah je pol potreben, da dobiš vse mehan adrenalina, in da tudi bolj paziš na varnost. Kdo je bil pa drugače glavni pobudnik te odprave? No, glavni pobudnik, to je bila odprava Planinskega društva Ljubljana Matica, ne? In glavni pobudnik in vodja odprave je bil Aleš Kunavar, on je bil pač v tisti generaciji
nekako najbolj razgledali alpinistično, geografsko. V končni fazi stari Paul Kunaver, slavni geograf in tako naprej, je dajal tudi svojim sinovom bogato dediščino in vtod potem seveda tudi ideja. No, Aleš je bil nedvomno zelo zanimiva osebnost. Njega ni zanimal samo alpinizem, on je bil po izobrazbi tehnik, konstruiral je reševalne naprave, kline, dereze, zainteresiran je bil za znanost, ne samo za očetovo geografijo, za biologijo, medicino, vse te stvari so ga zanimale. Zelo pomemben je bil seveda njegov prispevek tudi k dokumentaciji. Ne samo, zavedal se je, da ni samo fotografski material, ampak da je čas za film. In bil je eden od prvih, ki je nesel kamero, ne samo na prvo trisulsko odpravo, ampak kjerkoli se je pojavljal Aleš Kunaver, je bila seveda kamera tudi z njim. In z vseh teh odprav so prihajali tudi zelo zanimivi filmski posnetki. V tamkajšnjih gorah ste bili zelo aktivni. Kako je pravzaprav potekalo vaše plezanje? Ko smo prišli v tiste kraje, najprej preplašeni. Vedeli smo še nekaj, da na cilj naše odprave, to se pravi Lunko, ki je bil glavni cilj, je bil takrat velik problem v Hindukušu. Cela vrsta odprav si je na njem polomila zobe. Čehi, Poljaki, Čehi večkrat in to z ljudmi, kot je bil takrat slavni kuhar in ostali. In vedeli smo, da nas čaka ostra borba. Ne? Po drugi strani smo vedeli, da na južni strani gore je ena angleška in ena poljska odprava. Na tej transazijski cesti pa smo se lovili še z avstrijsko odpravo. In takrat smo se živeli seveda v strašnem strahu pred grozno kvaliteto samih avstrijskih plezalcev. Mi smo bili običajno kakšen dan pred Avstrijci, dosegli smo potem greben. Po grebenskem delu smo potem prišli pod vrh. Avstrijci so najas cickom, ki so takrat naskakvala ta vrh do hitel in potem smo skupaj zglezli na Lunko in to je bil prvi pristop na ta vrh. Nadaljni uspeh je bil seveda v tem, da čez nekaj dni sta na drug vrh Lunka zlezla še Tonač in pa Šrauf. No in potem smo imeli še nekaj časa in potem smo nekaj delali, kar nismo vedeli. Ne. Smo dali ne več, da smo postavljali tabore, pa dan za dnem napredval popuščali in tako naprej, tako kot pravovirna ekspedicija more zlesti na en hrib, ampak tam je bilo še nekaj dobrih vrhov. In midva z Alešem so si naložila na hrbtnike, na ramo in sva zlezla na Kohihevat, en vrh nad taborom. In potem seveda smo naenkrat še zlezli še na ostalih 5-6 vrhov, kar tako dobro aklimatiziranje, ne čisto za malo malco, ampak kar šlo je. Ne? In tista začetna zadržanost, ti strah se je nekako umaknil neki trezni presoji, da smo pravzaprav sposobni zlesti tudi na kakšen višji vrh. Ko se danes, zlasti v zahodnem svetu, omeni državo Afganistan, smo zelo zadržani. Kakšni imate pa vi spomine na to državo in pa na ljudi tam? Lepe. Mene še vedno vežejo taki sentimentalni spomini na to državo. Divja, puščavska, z neskončno lepimi gorami. Ljudi, ki smo jih tam srečevali, ohranjamo v najboljšem spominu. Izredno pošteni, čedni, markantni. Tako da je človeku malce neprijetno zaradi dogodkov, ki se v tej državi odvijajo sedaj.